5 pesmi veselja sem želel od nekdaj. In vriskat življenju sem vedno hotel. Zatorej navdiha te prosim mi Bog daj, da pel bom in vriskal in v pesmih živel. Premnogo grenkobe, trpljenja že užil sem, bilo je zadosti vseh krutih tegob, pelina do dna polno čašo izpil sem, pomirjen in srečen bi račel v svoj grob. Po meni ostanejo mile naj pesmi, veselih z radostjo napolnjenih dni, čeprav zateženi Slovenci in resni trpimo z lahkoto, vse bolj se mi zdi. Naj smeh in veselje in vriskanje duše oznanja iz prsi se mojih okrog, prihodnost naj polna bo žalosti suše. Nakloni Slovencem še zdravja, naj Bog.